Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Move-up z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 103.888 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnje levo vzmetenje, tri komponente vzmetenja brez poškodb. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja brez poškodb in so v odličnem stanju. Zadnji izpušni lonec z rahlo površinsko korozijo, vendar v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb. Tudi na desni strani vse komponente so brez poškodb in so videti v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila brez poškodb je v odličnem stanju. Prednje levo platišče brez poškodb. Pneumatike so letnik 2021, katere imajo 5,51 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb. Zadnje levo platišče tudi brez poškodb. S pneumatikami, katere so letnik 2020 in imajo 3,98 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju. Zadnje desno platišče tudi v odličnem stanju s pneumatikami letnik 2020, katere imajo 3,42 mm profila. Desni prak vozila v odličnem stanju ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb in je v odličnem stanju s pneumatikami letnik 2021, katere imajo 4,50 mm profila.